V Pomurskem dnevniku poročamo, da so delavci zaradi odpuščanj, nižanja plač pa tudi mobinga nagnali direktorja. A kot kaže, zgodba tako hitro še ne bo zaključena. Podjetje je sicer na robu preživetja, a delavci so jasni, da direktorja ne želijo v podjetju. V Pomurskem dnevniku pa tudi o tragični prometni nesreči, ki je vzela dve mladi življenji. Mednarodnem mladinskem evangeličanskem festivalu, kolesarskem maratonu po Prlekiji in o tem, da je umrlo več ljudi, kot se jih je rodilo. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.